Odvisno od izvedenke ima Renault Talisman klasične halogene dolge luči in zasenčene luči. Ali osvetlitev, ki je v celoti sestavljena iz luči LED in je 20% zmogljivejša. S to tehnologijo z dolgo življenjsko dobo vam ni treba menjati žarnic. Pri izvedenki s halogenimi žarometi višino luči prilagodite glede na obremenitev vozila z gumbom na spodnji levi strani armaturne plošče. Pri izvedenki z osvetlitvijo, ki je v celoti sestavljena iz luči LED, se višina prilagodi samodejno.